Ljubiteljice in ljubitelji nogometa, dobrodošli na planetu. Pred nami je današnji prvi derbi 22. kroga. V Kranju pa se bosta pomerila domača ekipa Triglava in gostujoče moštvo Olimpije iz Ljubljane. Solic podajo do Črnica, Črnic znova 1-1 proti vratarju, Mati Črnic brani Jarko! Naša novinarka Sara Pakiš pa bo prav gotovo poskrbela za super izjave in zanimive prispevke. Zdaj pa obramba Vidmarja, napadajo Orli, še vedno je vroče v kazenskem prostoru. Želi postiti pečat, da bo igra Olimpije še hitrejša. No, tukaj je zdaj hitri Sulič. Sulič uteka Kidrič. Sulič in gol! Solo akcija Asmirja Suliča in Olimpija je potrebovala 28 minut, da v Kranju zabije vodilni gol. Tudi lep obisk ljubljanskih navijačev v Kranju. Asmir Sulič pa do svojega četrtega prvenstvenega gola. Tomiča, Tomič pa spodaja do Suliča, Sulič je padel in ali bo to najstrožja kazen, tako je. 11 metrovka in rumeni karton. Stefan Savić, ali bo mojstrsko zdaj izvedel tole 11 metrovko, Stefan Savić in mimo gola. Ča. Tudi Vombergar je blestel v svojem najlepšem slogu. Zdaj pa podaja pred golom, ali bo to povišanje na 2-0. Še vedno ostaja vroče, tam je bilo, cel fliper se je dogajal. Korenci pa so iz kota izvajali le dvakrat. Zdaj strel proti golu, ali je to lahko priložnost izenačenje, ali bo tukaj zdaj prišlo do 11 metrov, ki tako je. To je bilo, kot kaže, igranje z roko. Vislo iz Krakova pa ima zdaj v svoji nogi morda priložnost za izenačenje. Tako je! Izenačenje v Kranju! Jurčević. Jurčević kmeča pred golom Jana Arka. Jurčević podajo na pet. V kazenski prostor, prožil je tam krona veter strelom z glavo. Gorenci pa zdaj prško ne v enem izmed zadnjih akcij na tem srečanju. In kot kaže, bodo pripravili zdaj pa priložnost in neverjetno, kaj je uspelo Davidu Tijaniču. Dobar, jaz nekako moje igravce navajam, da je vsaka tekma pomembna, ne glede na to, ali igraš proti Olimpiji in Mariboru, se pravi, vsaka tekma, vsak meter na igrišču je pomemben. Neverjetno, ja, vse odličen prvi polčas, veliko priložnosti, slaba koncentracija v zaključku napada, tudi odličen začetek drugega polčasa, zgrešena 11 metrovka. Najmanje, kaj maramo nogometu, rečeš potem, da te priložnosti, ki jih ne izkoristiš, drago koštajo in za ključko slaba koncentracija in Triglav je obrnil na 2-1 in jaz jim čestitam na zmagi.